Drugoligaške Zelenice so oživele, Mura je spomladanski nogometni ples začela zmago. Na Fazaneriji je gostovala ekipa Ilirije, ki se je v Ljubljano vrnila brez točk in z dvema zadetkoma v svoji mreži. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o začetku preventivne akcije Varnostni pas. Govora bo tudi o spremenjenem voznem redu Sopočanca in prometni nesreči na Cankarjevi ulici. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.